Lep pozdrav, moje ime je Miran Petrvan, sem energijski trener za uspeh. Danes bom govoril o energiji, o energijskem zdravljenju, o duhovnem svetu, o zdravilcih. V bistvu, glejte, kar začnimo, dajmo najprej pogledati energijsko zdravljenje. Kaj sploh energijsko zdravljenje je, zakaj ga potrebujemo? Najprej moramo razumeti, da pač v življenju je vse energija. Vse okrog nas je dejansko energija. Naše življenje je energija, naši odnosi so energija in seveda pač mi razumemo, pač slišali smo, poznamo, ne, da dejansko obstajajo različne energije. Sami tudi, bom rekel, tudi tisti, ki se ne ukvarjate ravno s tem področjem, zaznavate, da je nekje dobra energija, nekje slaba energija, ne. V osnovi lahko rečemo, da je energija pozitivna in negativna. To pomeni, da ravno vse je okrog nas je energija, naši odnosi, vse, kar se dogaja z nami, je dejansko, bom rekel, okrog nas, znotraj nas potekajo energijski procesi. In sedaj od tega, kakšna energija nas obdaja, kakšno energijo menjamo, kakšno energijo si izmenjujemo, od tega je odvisno, kakšni so potem rezultati, ne. Lahko rečemo, da energija je kreativna, lahko je energija, ki nas dvigne, ki nas spodbudi, ljubeča, ki nas zdravi, ne. Ampak dejansko tisto, kar nas mogoče danes bolj zanima, ne zato, ker nas zanima, ampak ker pač se s tem trenutno ubadamo in ukvarjamo, pa so v bistvu energije, ki nas poškodujejo, ki nam škodujejo, ki dejansko pač naredijo, bom rekel, neke negativne rezultate v našem življenju. Glejte, v bistvu, če gledamo naše misli dejansko kreirajo dejansko neko vibracijo, ne. Tisto, kar mi razmišljamo, potem ponavadi rezultat je neko dejanje, ne, ampak dejansko naše misli ustvarjajo neko vibracijo. In naše misli vplivajo na naša čustva, ne. Čustva so dejansko tista, ki jih lahko kontroliramo, naše misli bistveno težje kontroliramo, ne. In ko smo mi v nekih negativnih čustvih, to pomeni, da smo žalostni, razočarani, jezni, prestrašeni, v bistvu vsa ta negativna čustva dejansko pritegnejo v naše življenje negativno energijo in ta negativna energija nas poškoduje. Ta negativna energija dejansko se uskladišči v našem energijskem telesu, ne. Sedaj dejansko najbolj nas zanimajo odnosi. Odnosi v našem življenju so tisti, ki nas dejansko bogatijo, tisti, ki nam dajo nek smisel, ki nam dajo pač nek smisel življenja, ne. In če pogledamo naše odnosi, seveda pa če gledamo, ne, 10% naše komunikacije, pravijo, je verbalna komunikacija, mogoče celo manj, vse ostalo je energija. To pomeni, naši odnosi so izmenjava energije. Ko jaz nekaj rečem, dejansko pošljem, besede so ravno tako vagončki z energijo. In ko nekaj rečem, pošljem energijo svojemu sogovorniku. Ko sogovornika poslušam, prejmem energijo, ne. Glejte, včasih se pač malo hecam, ne, ko ima vsaka ženska ima neko svojo najboljšo prijateljico in ko ima ta najboljša prijateljica slab dan, ne, in potem je pač neka taka zgodba: Živjo, veš, pač zelo slabo se počutim, a se lahko slišva in tako naprej, ne." In potem kolegica ti razloži vse, kar se je slabega zgodilo, in dejansko, ko govori tisto, kar se je slabo zgodilo, na nas meče oziroma pošilja negativno energijo. In dostikrat se vam je zagotovo vsakemu izmed vas že zgodilo, da pač, ko vam nekdo, bom rekel, pove ogromno nekih negativnih stvari, ko se vam izpove o neki grozi, o teh zadevah, ne, dejansko čutimo to negativno energijo, smo utrujeni,
pač dejansko lahko nas boli glava od nekega takega, bom rekel, iskrenega pogovora o nekih slabih situaciji prijateljice, ne, dejansko smo lahko nekaj dni utrujeni. Ne. Seveda pač, kaj je zdaj tukaj narediti, ampak to je tematika bolj za drug video, pač odgovornost prijateljice je, da to zadevo reši sama oziroma z nekom, ki se s tem ukvarja, ki, bom rekel, obvlada to energijo, ki ima sposobnost, da se s temi energijami ukvarja. Ne? Ampak tisto, v bistvu, kar nas danes zanima, so naši odnosi. Ravno tako v našem odnosu je izmenjava energije. Ne? In ko nekaj rečemo nekomu prijazno, potem mu pošljemo prijazno energijo. Ko mu rečemo nekaj ljubečemu, pošljemo ljubečo energijo. Ne? In ravno na isti način, ko smo jezni na neko osebo, ko smo razočarani, ko ne vem, smo besni, ko je karkoli, pošljemo tako energijo. Ne? In če pogledamo odnosi, najbolj intimni odnosi, tisti odnosi, ki se nas najbolj dotaknejo, ki je dejansko najbolj, bom rekel, povzročijo, bom rekel, največja čustva, so naši intimni odnosi, naše partnerstvo. Ne. Seveda prej še, bom rekel, predtem v naši mladosti in v odraščanju naše starševstvo. In če se v partnerstvu, ne, in tako kot sem rekel, še prej v našem starševstvu, dogajajo razne stvari, da nas ljudje kričijo na nas, da prihaja do raznih argumentov, da je v nekem odnosu sovraštvo, napetost, ogromno razočaranja, prizadetosti. Ne. Pomeni, da je naše življenje, da smo mi sami, naše energijsko telo, ves čas v tej težki, negativni, agresivni energiji. In ta energija nas poškoduje. Ta energija nas poškoduje dvakratno. To pomeni, po eni strani pač dejansko nas poškoduje in nas rani. To pomeni, da smo vsi ranjeni, poškodovani. Ne? In po drugi strani se ta energija skladišči v našem telesu v obliki energijskih blokad. Ne? In potem kasneje, ne, pač imamo neke dogodke, ne vem, recimo v odnosu naši starši, oče se ves čas nekaj kriči na hčerko, je zelo avtoritativen, agresiven in tako naprej. In vse te stvari, prvič, hčerka je poškodovana, ne, potem drugič se te energijske blokade se shranijo v njenem telesu, ne, in potem ta hčerka odraste in se začne iti partnerstvo. In potem partner lahko pač, seveda pač, ker neka situacija se zgodi, dvigne glas in zaktivira to blokado. In potem se lahko pač, ko nam nekdo zaktivira to blokado, ko nam dejansko stopi na žulj, ne, se nam lahko odtrga. Se lahko zgodi situacija, ki dejansko ni v redu. Ne. In če želimo normalno funkcionirati, ne, moramo razumeti, da vse te, bom rekel, poškodbe v teh odnosih, vse te energijske blokade so se ves čas skladiščile in kopičile in te poškodbe so se samo nabirale. In če želimo normalno funkcionirati, moramo te poškodbe pozdraviti. Ker pogledajte, če si predstavljate, dostikrat dam primerjavo, da recimo pademo po nekem klancu navzdol, ne, in potem pač pademo v trne in smo potem popraskani in tako naprej, ne, polni pač nekih modric, ne, in potem gremo domov in pride nek kolegica, kolega, ki nas je prišel obiskat in nas potem od navdušenja, ko nas vidi, dolg časa se nismo videli, nas objame. Ampak v bistvu ta bolečina od teh poškodb, od vseh teh odrgnin, ne, v nas je dejansko premočen, mi odskočimo, zavpijemo, ne, odrinemo kolega, ne, prijateljico. Ne. In seveda pač, če se mi sami ne zavedamo oziroma če pozabimo se, ne, povedati kolegici, joj, ravno ne me slučajno, ne me objemati, zato ker sem ravno padla pred parimi dnevi po hribu, ne, in kolegica ravno tako ni vedela, potem kolegica gleda, ne, kaj se je zgodilo. Hotela sem te objeti, hotela sem ti dati ljubezen, ti pa dejansko na ta način odreagiraš. Ne. To pomeni ravno, bom rekel, en tak intermezzo opozorilo, ne, oziroma opomnik, če vaš partner dostikrat reagira, ne,
oziroma če vi sami dostikrat reagirate na način, kot pač ne pričakujete, oziroma vam nekdo nekaj ven potegne, oziroma postanete jezni, besni, agresivni ali pa v bistvu žalostni, prizadeti, ne? Nekdo nekaj pride pa vam samo nekaj reče in vas totalno prizadene, vam pokvari dan in tako naprej. Potem ste absolutno poškodovani, absolutno imate stvari, ki jih vlečete iz vašega otroštva, lahko ste tudi neke stvari podedvali, ne? Tako da v bistvu, ne? In zdaj s temi ranami, s temi poškodbami, s temi blokadami smo mi v odnosih, ne? In če hočemo res postati srečni, če hočemo imeti ljubeče odnose, če hočemo imeti srečno partnerstvo, ki nas izpolnjuje, potem moramo te blokade pozdraviti, odpraviti. Potem moramo te rane pozdraviti. Ne. Ker poglejte, tudi ko gremo mi iz enega partnerstva, ne, v drugo partnerstvo. Zakaj gremo iz enega partnerstva v drugo? Ja, zato, ker pač tisto partnerstvo ni bilo uspešno. Ker pač nihče ne gre iz neke sreče v drugo srečo. V odnosih ne. V odnosih gremo vedno, ko pač ne moremo več, ko je vsega preveč. In vse to bolečino, vse te rane, vse te stvari nosimo v drugo partnerstvo. In seveda dostikrat mislimo, da pač nekaj sem se naučil iz tega starega partnerstva, vem, kakšne napake sem delal, ne, in sedaj iščem drugačno partnerstvo, zdaj bo drugače. Ampak v bistvu drugače, seveda bo drugače. Ne. Ena stvar je moja glava, moje razmišljanje, ne. Moje misli, bo drugače, moja odločitev, seveda bo drugače. Ampak, če gremo nazaj na tisti hrib in tiste bolečine in tiste praske, tudi ta oseba, ki je dejansko padla po tem hribu in je poškodovana, se je odločila, da bo drugače. In potem nekdo pride in reče, joj, živjo, kje si, in ne vem, te po hrbtu udari. Ne, moški imamo tako recimo navado, ali pa ženske, da se objameta. Ne. Seveda je drugače, ampak drugače v bistvu ni. Ker dokler smo mi poškodovani, dokler te stvari prihajajo na dan, to je realnost. In ta realnost vam lahko pokvari odnos, vam lahko pokvari partnerstvo, vam lahko pokvari posel, vam lahko pokvari odnos, starševski odnos, razumete? In po drugi strani, zopet, če gledamo samo energijo, ne, vso to negativno energijo, ki jo uskladiščimo v našem telesu, vsa ta energija se nabira. Ne. Včasih, ko začnem delati za stranko in potem v bistvu pač raziskujemo malo, gremo globje in tako naprej in ljudje so presenečeni. Ne. Ampak potem povem, poglej, oprosti, nisem jaz teh stvari dal noter. To pomeni, da te stvari so bile že noter. Ne. In ljudje so dejansko dostikrat zelo presenečeni, koliko neke bolečine je v nas, koliko dejansko malo prenesemo sreče, koliko malo prenesemo ljubezni. Ker gledajte, če nimate ljubezni, sreče in vsega tega v vašem življenju, enostavno pomeni, da tega ne prenesete. Da niste navajeni, da ste toliko poškodovani in da se morate pozdraviti. In potem po drugi strani, če tega ne pozdravite, seveda, plejte tukaj, da ne bo kakšne pomote. Zadnja stvar je, da želim nekoga strašiti in ne vem, delati posel zaradi strahu. Ampak v bistvu dejstvo je, če se energijsko ne pozdravimo, če ne, bom rekel, očistimo to negativno energijo, ki se je skozi leta nabira in se še nabira, potem obstaja možnost, da zbolimo. Ogromno ljudi srečujemo dnevno, ki so pač v navidezno srečnih partnerstvih, ne, toliko sta luštna, ne, in potem izvemo, da je pač ona ravno na kemoterapiji, ker ima raka na prsih. Ne. On je ravno na pač operaciji prostate. Ne. Bom rekel, vse bolezni, ki so povezane z spolnimi organi, so dejansko pač rezultat nekega nerazčiščenega odnosa, neke zastale, neke negativne energije, ki se pretaka v tem odnosu. Ne. Tudi sam sem bil v taki zgodbi. Ne. Bil sem v odnosu, kjer so v 4 letih s partnerko šla 4-krat narazen in 4-krat skupaj. Ne. V bistvu bila je bolj neka pač odnos, kjer sva pač bolj se tolažila, ker sva bila toliko osamljena, nisva znala biti srečna, nisva znala res
ceniti drug drugega, ne, in dejansko niso bila na nekem nivoju. Ne. In potem sem tudi jaz dobil diagnozo, ne, tumor na moških organih. Ne. In pač sem moral iti na operacijo. Ne. In takrat mi je dejansko postalo jasno, da energija tega mojega odnosa dejansko, bom rekel, poškoduje moje življenje do te mere, da moram nekaj narediti. In če ne bom naredil, potem gre pač lahko zadeva še naprej in naprej. Ne. Recimo nekaj časa nazaj sem delal za stranko, ki v bistvu stranka niti ni bila, ker pač je samo občasno prišla. Ne. Že pred 20 letih imela operacijo na rodilih, ne. Pri 30 letih zopet. Ne. Pri 40 letih ravno sva začela delati in potem pač se je operacija prehitela, da bi. In če zdaj dejansko se ni odločila, da resno, bom rekel, spremeni sebe, spremeni svoje programe, spremeni svoje razmišljanje in da se dejansko pozdravi, da bo normalno funkcionirala, da bo lahko dejansko zaživela srečno življenje, srečno partnerstvo, ki ji pripada. Ampak če smo poškodovani, dejansko tega ne moremo. Ne. Ok, in če hočemo te zadeve pozdraviti, ne, tako kot smo rekli, ne, naše misli, naša čustva, ne, v bistvu naša dejanja, vse to pritegne v naše življenje energijo. Ne. Od te energije, kakšna je ta energija, ne, rekli smo pač ti odnosi, ki so toksični, škodljivi, dejansko nas poškodujejo, lahko povzročijo potem bolezni, lahko povzročijo tudi, bom rekel, fizične manifestacije. Ne, ogromno je tega zadnje čase. Ne. Pač ogromno je tega tudi zaradi tega, ker je frekvenca, v kateri živimo, bistveno hitrejša. Ne. Bistveno hitrejše zboliš, bistveno hitrejše se pozdraviš, bistveno hitrejše obogatiš, bistveno hitrejše zgubiš v bistvu vse in tako naprej. To je druga zgodba. Ne. Ampak v bistvu, če želimo to narediti, se moramo pozdraviti. To pomeni, da potrebujemo pozitivno energijo, da potrebujemo svoje rane in dejansko pač vse te blokade vzpostaviti pozitivne energije. Ne. In energijska terapija, ki jo dejansko delam, pač jaz imam sposobnost, da prevajam energijo. Ne. In dejansko ta terapija na nek način izgleda kot meditacija. Jaz delam to preko spleta, online, ne. Ampak v bistvu za energijo ni nobenega problema. Energija je moč, energija je povsod. Ne. In dejansko izgleda kot neke vrste sproščanje, ampak energija teče in energija obseva. Ne. In ljudje potem čutijo to energijo, nekateri fizično, nekateri pač vidijo tudi fizično svetlobo. Ne. Glede, v bistvu to, kar mi moramo razumeti, energija z nekega nivoja, energija je kot energija, fizikalno rečemo energija. Ne. Z drugega nivoja je energija, bom rekel, frekvenca. Ne. Seveda obstajajo različne frekvence, različne moči, različne kvalitete. Ne. Energija lahko zdravi, kot smo rekli, lahko poškoduje. Ne. Po drugi strani pa tisti, ki se bolj ukvarjate z duhovnostjo, ne samo z energijo fizikalno, so pa to bitja. Ne. So duhovna bitja, so angeli, so vodniki, so zdravilci. Ne. In dejansko pri tej energijski terapiji, ko dejansko delamo na teh ranah, poškodah, na teh blokadah, so prisotni energijski zdravilci. Ne. Seveda pač občasno, ker pač, bom rekel, jaz imam neke sposobnosti in ogromno ljudi, tudi vi, če poslušate, zagotovo imate potencial za razvoj teh sposobnosti, ne, pritegnem in dejansko pridejo do mene ljudje, ki imajo neke sposobnosti in ljudje vidijo dejansko zdravilce, ki pridejo in delajo. Še posebej recimo, če delamo zdravljenje, ki je pač, bom rekel, v skupini, v živo, ne, ki se potem lahko tudi kaj pomenimo. Vedno je vsaj nekaj ljudi, ki ima sposobnosti, ki vidi svetlobo, ki vidi recimo, kako gre vsa ta negativna energija naprimer v brezno, kako recimo nek zlat snop svetlobe v bistvu čisti vse to, kako dejansko pridejo zdravilci in potem delajo na vsakemu posebej. Ne. Ker v bistvu ključ je v posebni frekvenci, ne. Ker v bistvu
moraš biti natreniran, da dejansko se lahko preklopiš, ne, na to frekvenco. Ampak glejte, v bistvu to po eni strani mogoče to zgleda, ne vem, tako nekaj takega, ne, ampak po drugi strani pa glejte, ko fizično zbolimo, ko imamo prehlad, ko imamo ledvica, koleno, karkoli, ne, dejansko pač razumemo, da je nekje v našem energijskem telesu luknja, da je naše energijsko telo poškodovano, da ni pretoka energije in tako naprej, ne. In v bistvu popolnoma naravno, popolnoma normalno je, da gremo k bioenergetiku. Kdo je bioenergetik? Bioenergetik je pač človek, ki ima neko sposobnost, da lahko dejansko del svoje energije vam da in dejansko pač vam pomaga do zdravja ali pa na bioresonanco in tako naprej, ne. To v bistvu te stvari so popolnoma, bom rekel, v zadnjem času normalne, nam poznane, ne. Ampak na isti način je ravno pri kreativni energiji, ne. In jaz imam sposobnost, da prevajam to energijo. Bom rekel, energija naredi to delo, zdravilci, bom rekel, vas pozdravijo, ne. In seveda na začetku, ko začnemo to terapijo, je včasih energija zelo močna in prenesete preko zelo malo, ne, in potem vedno več, vedno bolj globje gre in vedno močnejša postaja. In potem, ko dejansko zacelimo te rane, ko se energijsko tudi pri tej energijski terapiji se energijsko tudi napolnimo z novo energijo, ne, potem se začne novo življenje, potem drugače začnete dihati, drugače začnete doživljati, ne. Stvari se vas bistveno manj dotaknejo, ne. In lahko greste v novo življenje, v novo partnerstvo, v nov odnos na popolnoma drugačen način, ker del te terapije, eno je energijsko zdravljenje, drugo pa delamo na teh programih podzavestnih, na razumevanju odnosov, razumevanju partnerstev, dejansko tistih programih, ki dejansko so v osnovi povzročili, da smo mi bili poškodovani. Ker v bistvu zaradi teh mojih programov, ki so negativni, mojih programov nerazumevanja partnerstva, nerazumevanja odnosov, nerazumevanja komunikacije, pritegnem v svoje življenje partnerko, oziroma sem pritegnil v svoje življenje partnerko, ki je dejansko pač s katero sem imel neko izmenjavo energije, ki je poškodovala moje in seveda tudi njeno življenje, ne. A razumete, ne? To pomeni, da naši programi dejansko pritegnejo, naši programi pomeni naše razumevanje življenja, naše razumevanje partnerstva, odnosov, vsega skupaj, vesolja, ne. In ti programi pač, ker smo se rodili z takšnimi programi, kot smo se, potem so se oblikovali skozi življenje in ti programi pač ne pritegnejo vedno najboljše energije, ne. In zato smo pač poškodovani. In ko spremenimo te programe, se začne spreminjati naše življenje, ne. Tako da v bistvu res moja želja je, da nekako bi vam to predal, da majčko bolj razumete, kaj se dogaja, ne. Ker vse je energija, ne. Ko vi potem zamenjate energijo, ko zamenjate te programe, ko se energijsko pozdravite, ne, potem se absolutno začne novo življenje, ne. Ker po eni strani pač drugače gledate na stvari, drugače funkcionirate, enostavno v vašem življenju ni več prostora za neke stare stvari, enostavno vam ne paše, ne. Ne pašejo vam ljudje, ki so negativni, ne paše vam hrana, ki je slaba, ne pašejo vam, bom rekel, energije, ki dejansko vam niso podporne, avtomatsko začnete, seveda pač je treba delati, ne. Tako da, in po drugi strani pač dejansko, ko ste zaceljeni, ko energijsko, bom rekel, te blokade so odstranjene, ko ste, bom rekel, ste močnejši, se vas stvari ne dotaknejo, ne. Ker, glejte, kakorkoli že gledamo v življenju, karkoli delamo, dejansko, seveda ena stvar je, da se naučimo, kako funkcionirati, ampak druga stvar je, da dejansko nismo toliko senzitivni, ne. Glejte, dnevno srečujem ljudi, ki so ultra senzitivni. Ena stvar je, da so poškodovani pač zaradi svoje preteklosti, ne, ampak po drugi strani pa se jih stvari nenormalno dotaknejo, ne. In verjamem, da ogromno vas, ki posluša to, ne, vsi ljudje, ki imajo, bom rekel, neke, bom rekel, čustvene take
probleme so zelo senzitivni za energijo, za odnose, za vse skupaj. Ne. To pomeni, da zelo bistveno bolj dojemaš, bistveno bolj doživljaš stvari. Ne. In zdaj ključ je prvič, da se ojačaš in da se naučiš živeti v tej, ne. S temi energijami, v tem življenju, na ta način. Ne. Ker pač lahko seveda ne, lahko bom rekel, ne, ljudje, ki imajo probleme, ki so ultrasenzitivni, pač jemljajo tablete, ampak tablete te samo bom rekel, zapacajo, ne, da ne čutiš stvari, ampak to je druga zgodba. Glejte, v bistvu življenje je čudovito, ampak življenje je čudovito, ko je čudovita naša energija. In prvi ključ je, da dejansko se energijsko pozdravimo, da se reprogramiramo in potem se nam popolnoma odpre novo obzorje, nov način pogleda na življenje in potem se stvari spremenijo. Ne. Ko se spremeni naša energija, se spremeni vse krog nas, se spremenijo naši odnosi, se spremeni naše življenje. To je bilo ni bilo kratko sporočilo, to je bilo tisto, kar sem želel z vami danes podeliti. V bistvu, dajte raziskujte, v bistvu, tako kot sem rekel, če opažate, da imate te poškodbe, z veseljem vam pomagam, vas lepo vabim na to energijsko terapijo, da se pozdravite, da se zacelite, da bomo odstranili te blokade, ker pripada vam čudovito življenje, zato ste prišli. Vse ostalo je samo test. Test, a najdemo pot, ne? In to je eden izmed korakov. Tako da želim vam en čudovit dan, bodite čudoviti in se kmalu zopet slišimo.